Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v oddaji Tretji polčas. Gre za zadnjo oddajo pred poletjem. Znova se bomo videli v septembru, tako da se bomo malce odpočili, vi in mi. Ampak tudi tokrat bomo postregli še z nekaj zanimivimi rezultati in dosežki športnikov z Celjskega, tako da ostanite še v družbi nocojšnje oddaje. Društvo maratoncev in pohodnikov Celje je na predpraznično soboto v Celju pripravilo že 27. tradicionalni maraton državnosti. Udeleženci so lahko v ugodnih vremenskih razmerah izbirali med traso na 10 km in tudi 21, tekli pa so tudi najmlajši v mini maratonu za pokal televizije Celje. Ena od novosti letošnjega teka je bila začetna ura, saj so se tekači na progo podali ob 9, kar se je pokazalo kot dobra odločitev. V preteklih letih smo prireditve imeli po podaljšanem času in se je nekajkrat dogodilo, da so bile zelo visoke temperature. Letos seveda temu ni bilo tako, letos je bilo prav prijetno za tek, tako da z tekmovalci ni bilo problemov, ni bilo nobene pregretosti in vsi, ki so štartali, razen enega, ki je imel pač poškodbo mišice, so vsi končali ta maraton in tek državnosti. Zdaj, pričakovanja so bila večja, da bo udeležba boljša, vse za 30-40 tekmovalcev, da bo več jih prišlo. Kljub temu, da smo dali razpis že 3 mesece pred samo prireditvijo ven, da smo vse tiste tekače, ki so bili trikrat, ki so bili v zadnjih 3 letih udeleženi tega maratona, tudi pisno obvestili z elektronsko pošto, smo jim poslali vabila, vendar ne vemo, moramo analizo narediti, zakaj je pač udeležba nekoliko nižja, kot smo pričakovali. Na krajši 10-kilometrski razdalji je zmagovalec dosegel tudi kar dober čas. Vsak rezultat po 40 minut je na 10 km pa pol, je to zelo dober rezultat in prvi 3 tekači so ta rezultat dosegli, tudi med ženskami so prve 3 tekačice pretekle pod 50 minut, kar je odličen čas za te razmere. Tale termin imam kar rezerviran za tale maraton državnosti, tako da mislim, da sem bil vsaj 10-ke že tu. Mislim, da je to verjetno najhladnejši maraton državnosti, tako da super, to mi zelo odgovarja. Tako da s svojim tekom sem tudi zadovoljen, ker se vračamo po škodbi in šlo super, ja. Mali maraton je najhitreje pretekel Miha Dobravec, ki tako kot predgovornik prihaja iz Zasavja. Pogoji so bili zelo v redu. V drugi polovici je ratal mečkam bolj vroče, tako da se je tempo malo prilagodil, je bila pa tekma samo za trening, tako da je bilo v redu. Ja, treniram različno, odvisno od obdobja, tudi po 100-120 km na teden. Drugače pa tekmujem razdalje od 3000 metrov pa do 21. Moji dosežki so pa državni podprvak v krosu in na 5000 metrov med mlajšimi člani. Tudi tokrat ni manjkala najstarejša tekačica, letnik 1934. Najbolj sem vesela, da lahko počastim ta naš slovenski praznik. Vsako leto tu tekam, odlična organizacija in kaj vam rečem, še vreme ste nam lepo naštimali in sem pripravljena že za naslednji tek. Pomemben del dogodka se stavlja tudi otroški tek za pokal televizije Celje. To, kar že 19-ič, vesela sem, vreme je sodelovalo, otroci so sodelovali, starši so sodelovali, Spidi je v formi, to vidite že zdaj in vsi smo veseli, da smo to spravili pod streho, ker so tokrat res imeli eno lepo priložnost otroci in starši in vsi navijači tukaj, da smo se poveselili okrog dvorane Zlatorog. In tako da z veseljem pričakujemo že naslednjo, ko bo 20-ta, naslednjo leto bo 20-ti tek, tako da že kar uspešno, ne? In zakaj je tekaška aktivnost tako pomembna za otroke? Že ko se rodijo, namesto da hodijo, že stečejo. To je ena popotnica za življenje. Starši pa mi, trenerji, smo pa tisti, kateri še lahko navdušimo otroke, da še to skozi vse življenjsko obdobje vzdržujejo in razveseljujejo sebe, ker s tem osrečujejo res zelo. To vem, lahko v naravi, lahko pa na atletski stezi, tako da vsi, kateri so danes tekmovali, vabljeni še vnaprej v atletske kroge. Atleti in atletinje Kladivarja Celje so na finalu atletskega pokala Slovenije osvojili 3. mesto.
Izmed celjskih tekmovalcev je najboljši dosežek uspel Martini Ratej, ki je v metu kopja zmagala z odličnim rezultatom 63 metrov in 91 centimetrov. Ja, vsekako smo zadovoljni. Na atletskem pokalu Slovenije, ko ste že dejali, so se izredno izkazali Martina Ratej z metom kopja, ki ga je zalučila preko 63 metrov in pa seveda tudi naša Tina Šutej, ki je v skoku v palici preskočila 445 centimetrov. To so vse izpolnjene norme za letošnje evropsko prvenstvo, člansko seveda, ki bo v avgustu v Berlinu. Tam se bi, seveda računamo, da bi se naj Martina Ratej celo vmešala v boj za medalje, ravno tako pa tudi Luka Janežič v teku na 400 metrov, ki sicer na atletskem pokalu Slovenije v Ljubljani ni nastopil zaradi lažje poškodbe. Ratejeva je bila torej v Ljubljani zelo dobra. Vnovično formo za evropsko prvenstvo je potrdila tudi Tina Šutej, no v teku na 400 metrov pa je članica velenjskega kluba Anita Horvat zmagala s časom 53 sekund in 5 stotink. Tudi ona je potrdila normo za prvenstvo v Berlinu. Anita Horvat je sobotni zmagi v njeni disciplini na 400 metrov, zatem dodala še prvo mesto na 200 metrov. Mi računamo dejansko, da bi se v borbo za medalje vmešala tako Martina Ratej kot tudi Luka Janežič. Ne smemo pa pozabiti tu še Tino Šutej v skoku v palici in pa našo skakalko Marušo Černul, ki bo skakala v skoku v višino, ki se bi z dobrim skokom tudi lahko zelo približala finalu. In verjetno veseli, ponosni na to, da je širina tekmovalcev takšna, kot bi si jo lahko le želeli. Torej ni le eden, ki bi stopal, zdaj jih je iz leta v leto vse več. Res je to. Iz leta v leto imamo več teh kandidatov, ki kandidirajo za visoke vrstitve na teh prvenstvih. Ne smemo pa pozabiti, da bo že v mesecu juliju tudi evropsko mladinsko prvenstvo in sicer na finske Tampere, kjer imamo tudi kar nekaj orožij v ognju, da tako rečem. To je naša mlada Eva Pepelnjak, potem je tu Karin Gošek v teku na virah, potem je tu Lina Čater v metokladiva, tako da tudi na tem tekmovanju imamo predvsem mladih tekmovalcev, ki bo seveda potem za prihodnost še napredovali. Zelo živahno bo v Celju v mesecu juliju, to bo zadnja priložnost za vse tiste, ki še lovijo normo za evropsko prvenstvo. Državna prvenstva so vedno tako tempirana, da je to nekako zadnja šansa še za lovitev norme za večje tekmovanje. Letos je to sicer evropsko prvenstvo, lahko pa tudi kakšno drugo svetovno ali pa celo olimpijske igre. Letos bomo mi organizirali državno prvenstvo in sicer 14. in 15. julija v Celju, ker bodo vsi slovenski in tudi naši tekmovalci lovili še zadnje možnosti za osvojitev norme. Evropsko prvenstvo v Berlinu bo v mesecu avgustu. Plavalci celjskega plavalnega kluba Neptun so uspešno nastopili na mednarodnem mitingu na Reki. V naslednjem obdobju bodo večino treningov opravili na celjskem letnem kopališču, kjer bodo v prihodnjem obdobju veliko pozornosti namenili tudi svoji plavalni šoli Neptunček. Plavalci celjskega Neptuna so na višku sezone na odprtem. Nazadnje so se udeležili mednarodnega mitinga na Reki. Na Reko se odpravljamo že tradicionalno z najmlajšimi plavalci. To je v bistvu ena taka team building tekma, na katero povabimo vse starše. Ponovadi gremo z vodnostropnim avtobusom, tako je letos. Osvojili smo veliko medalj, tudi štafetnih. Podaril bi pa tudi našo štafeto dveh staršev in dveh otrok plavalcev, ki so v bistvu zmagali in osvojili prešut. To je ena taka nagrada za cel dan. Poleg mladih plavalcev so pri Neptunu aktivni tudi starejši. Veterani so pri nas posebna selekcija, za nas redno tekmujejo trije veterani, bom jih kar imenoval, Julija Košak, Janez Goršič in pa Jože Tanko. Oni se redno udeležujejo vseh tekmovanj. Zdaj prav kar je bila en teden nazaj poletno državno prvenstvo veteransko, na katerem so osvojili skupno 10 medalj, od tega 6 naslovov državni prvak. Vsi trije so pa na tem tekmovanju tudi izpolnili normo za evropsko veteransko prvenstvo, ki bo v Kranju septembra.
Za razliko od prejšnjih let, Neptunovci sedaj na zunanjem kopališču trenirajo v boljših razmerah. To je pa en gromozanski napredek za nas in seveda tudi za vse občane. Končno se je vrdilo na letnem kopališču Celje ogrevanje. Poleg tega so prenovili kompletno blazensko školjko, obnovili so te obbazenske ploščadi, namestili so nam nekaj opreme, ki je nujno potrebna za treniranje, torej štartne bloke, zastavice za hrbtni stil, tako da smo z to celovito in zelo obsežno obnovo izredno zadovoljni. Nam to pomeni, da sedaj lahko nemoteno treniramo, tudi ob dnevih kot je danes, ko je hladno in oblačno, voda namreč je ogreta na 26 stopinj, kar je nujno potrebno za naše treninge. Ja, bazen so nam sedaj uredili, da je tudi primeren za tekme, v tem bomo razmišljali v naslednji sezoni, saj je v tej sezoni kalendar vseh tekm bil že zapolnjen, tako da niti nismo imeli priložnosti se nikamor prijaviti. Na kopališču ob Ljubljanski cesti se je med počitnicami moč udejstovati tudi v šoli plavanja. Ja, mi imamo poletni na letnem bazenu dva različna paketa tečajo. Imamo dopoldanske triurne tečaje, ki je v bistvu eno tako malo varstvo. Potekajo v pet terminov tedenskih, torej do konca julija. Hkrati pa ob večerih, ko imajo naši pač tekmovalci treninge, izvajamo tudi enourne tečaje, ki so pa tudi neprekinjeno do konca julija. Ja, kar se tiče tega plavalnega opismenovanja, je v mestni občini Celje izredno lepo poskrbljeno. Mislim, da hodijo na te plavalne tečaje v prvem in tretjem razredu. Tečaje organizira Športna zveza Celje, izvaja jih plavalni klub Neptun Celje, tako da tle se skoraj vsak otrok nauči plavati. Kasneje pridajo, če imajo pač zanimanje za to vrstni šport v naš plavalni klub, kjer se začnejo zopet pri začetni šoli plavanja, izpopolnjujemo njihovo plavalno znanje, kdor pokaže zanimanje, z leti preide v nadaljevalno šolo in potem po ekipah navzgor. Pred tekmovalnimi ekipami je v načrtu še nekaj mitingov. Prvo je tekmovanje Veronika v Kamniku, potem odidemo še v Radovljico in pa v Koper. Za to sezono bomo pa zaključili z letnimi državnimi prvenstvi, ki se pa bodo odvijala tri vikende zapored od sredine julija pa do konca julija, ko bo za najstarejše državno prvenstvo, takrat pa tudi končamo z to sezono 2017-2018. 19. julija se bo v Celju začelo moško evropsko prvenstvo v rokometu do 21 let. Po lanskem ženskem mladinskem evropskem prvenstvu bo to v dveh letih že drugo veliko tekmovanje, ki ga bosta gostili dvorani Golovec in dvorana Zlatorog. Organizatori so na zahteven organizacijski zalogaj dobro pripravljeni, v prihodnjih tednih pa bodo postorili še zadnje podrobnosti, da se bodo vsi skupaj v Celju znova dobro počutili. Organizatorji mladinskega evropskega prvenstva zdaj že nestrpno odštevajo, potem ko se nezadržno približuje. Priprave so v polnem teku. Danes je 20 dni do samega prvenstva. Priprave tečejo v polnem teku. Smo v zaključnih fazah priprav, tako da vse teče po planu. So zdaj to le še tisti detajli, verjetno okrog nastanitev, pa dvoran, to je verjetno bolj ali manj vse že pod streho. Vse je dogovorjeno, hoteli, nastanitve, ekip bodo vse v Termani Laško, osebje EHF-a, sodniki, delegati in ostalo pisarniško osebje se strani Evropske rokometne zveze bodo nastanjeni v hotelu Evropa. Same dvorane se začnejo postavljati prihodnji teden, tako da do 16. julija bodo narete in da bo vse pripravljeno tako, kot pač more biti. V lanskem letu, ko smo organizirali žensko, mladinsko, evropsko prvenstvo, smo se tudi veliko naučili, moram reči. Tako da mislim, da letošnje leto bo detajlov, ki smo lani, jih nismo pač naredili tako, kot je treba, ali so bili pomankljivi, bodo letos spravljeni na višji nivo in tudi mislim, da sama obiskanost prvenstva, same postavitve v dvoranah in vse kar spremljajoče prireditve bodo na visokem nivoju. Največji magnet na prvenstvu bo zagotovo za domače slovenska reprezentanca.
Ta bo skušala ob odlični podpori poseči po visoki uvrstitvi. Prve tri tekme v skupini bo naša reprezentanca igrala v dvorani Golovec. Sigurno je izredno pomembna prva tekma, igramo jo ob 19.30 uri proti reprezentanci Norveške. Sigurno vsi pričakujemo, da se bo reprezentanca odrezala, da bo poskušala iti do čim večjih mest, tudi mi kot organizatorji si to sigurno izredno želimo. Tako da z naše strani bodo imeli pogoje vrhunske, tako da upajmo na najboljše. Novo prvenstvo v mestu ob Savinji pa bo znova tako za samo mesto Celje kot Slovenijo nova velika promocija. Sigurno mesto Celje bo živelo s tem prvenstvom, mislim, da bodo vsi hoteli polni, že danes imamo ogromno popraševanj preko spletne strani, preko Facebooka, imamo informacije, da tudi hoteli se bukirajo že za strani navijačev določenih reprezentanc. Mislim pa, da bo tudi naša reprezentanca imela izredno podporo iz strani tudi ostalih mest iz same Slovenije, tako da že danes vabim na spektakle, ki bodo v Golovcu in v dvorani Zlatorog. Prvenstvo se torej začne 19. julija. In Group B, we have the home team. Brez velikih zgodb, brez grandioznih obljub, brez laži, brez olepšav, brez praznih besed, brez dodatkov, brez vsega. Le voda, oda, življenje jo hoče. Gradite, prenavljate, strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Novi Mitsubishi Eclipse Cross. Edinstven v vseh pogledih. Že od 19.890 evrov naprej. Drive your ambition. Borza nepremičnin. Nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin.
Vabljeni v hotel in gostilno Triglav na Dobrni. Vsak dan nudijo pestri zbor malic, kosil in a la carte ponudbe. Za kvalitetno ponudbo skrbijo tudi z izborom lokalnih dobaviteljev živil, zelenjavo pa pridelujejo na domačem vrtu. V lepo opremljenem ambientu hotela in gostilne Triglav bodo svoj prostor našle tudi zaključene družbe do 70 ljudi, v moderno opremljenih sobah in apartmaju pa si lahko privoščite mirne počitnice ali pa poskrbite za namestitev vaših poslovnih partnerjev. Na Dobrno z razlogom. Hotel Gostilna Triglav. Vsaka družina ima pravico imeti vsega poln kufer. Poln kufer družinskih obveznosti in rutine. Poln kufer zastojev na obvoznici in fotra, ki na vrtu cele dneve goni kosilnico. Poln kufer ponovitev kuharskih oddaj in televizijskih kvizov ali sosede, ki v zgornjem stanovanju trenira aerobiko. Ima tudi vaša družina vsega poln kufer? Spokajte na varen odih kadarkoli. S permanentnim zavarovanjem Tujina AS. Več na poln-kufer.si. Adriatic Slovenika. Tako pozdravljeni še v središču tretjega polčasa, v žalskih rokometašicah bomo tokrat govorili, namreč te so dobile novega trenerja, to pa je Bojan Voglar, ki je slovenskemu občinstvu oziroma športnemu kolektivu in vsem ostalim zelo dobro poznan, tokrat pa ga gostimo tudi v našem studiu. Bojan, pozdravljeni. Lep pozdrav. Se pravi, morda za začetek, kar če začneva temo, kako je prišlo do sodelovanja z žalskim klubom? No, že prejšnjo sezono, lansko leto, smo nekako navezali stike, začeli se pogovarjati, ampak do realizacije ni prišlo, nismo še bili čisto vsi usklajeni, kaj hočemo in potem pač smo ostali vsak na svojem, leto se je pa stvar dozorila in smo se dogovorili za sodelovanje. Nekako se vračate v domače okolje? Ja, domače okolje. Ja, res je, po eni strani domače, po drugi pa nekako večja obveza ali pa nekako bolj pod drobnogledom kot pa nekje drugi. V Zagorju ste bili dolga leta, uspešno ste vodili zagorsko ekipo, kakšna so bila ta leta, lahko bi dali, nekako ste držali tisto konstanto? Ja, v Zagorju sem bil 11 sezon, ja, prvo sezono, ko sem prihajal, nekako smo se borili za obstanek v ligi, potem pa smo nekako nadgrajevali te rezultate, tako da smo bili, mislim, da 7-krat zasedili drugo mesto, bili državni prvaki. Ja, lepa leta, res dobri rezultati, tudi nekako ekipe so bile, ki smo jih vsako leto nekako dopolnjevali, so bile dobre, tudi igranje v Evropi, tako da lepi spomeni. Se pravi, dolgih 11 let ni veliko trenerjev, ki bi se lahko pohvalili, da so tako dolgo trenere ene ekipe. Verjetno pa je po drugi strani seveda bilo težko, predvsem v Sloveniji, ko je iz sezone v sezono klubom težko. Ja, situacija v slovenskem ženskem rokometu, pa najverjetno tudi v drugih športih, je zelo težka. Država tukaj zelo malo pomaga. Ja, bilo je težko, ampak je, naredili smo, iz vsake sezone smo vlekli neke izkušnje, šli korak za korakom, dobili v tistih najboljših časih tudi dobre sponzorje, ki so stali za nami, videli to vizijo, ki smo jo v klubu se dogovorili in ja, bili so dobri rezultati, mislim, da je bilo tudi okolje in vsi ostali so bili zadovoljni. Kot ste dejali 7-krat drugi, kakšni občutki pa so bili po tistem zgodovinskem trenutku, ko ste se razveselili naslova državnih prvakin, verjetno prav posebni občutki? Ja, sigurno so, je to en res takih lepih spominov, ko postaneš državni prvak, ko si boljši od ekipe Krima, ki je vladar slovenskega ženskega rokometa, ki je v finančne situacije veliko boljše od nas. Mi smo že v prejšnjih, ne, v samo v sezoni 15-16, ko smo bili prvaki, tudi v prejšnjih sezonih smo jim zelo dihali za ovratnik, imeli priložnost, mislim, da dvakrat, da tudi prej postanemo državni prvaki, ampak nismo zdržali tega pritiska,
Tak da, ja, bilo je res enkratno tudi vse, kar se je dogajalo po sami tekmi, po zaključku, po naslovu, je bilo enkratno in to ostane za zmer. No in slovenskim klubom je verjetno torej najtežje konkurirati Krimu, ki ima izkušnje, ki ima finančna sredstva, ima ekipo. Vse ostalo bi lahko dejali nekako borba za preostala mesta. Ja, že od same svete, tam je Olimpija bila tista, ki je nekako prva leta vodila, potem je ta prestol zavzel Krim. Ja, težko je, ampak če imaš neko vizijo, če imaš nek program, se tudi z manj denarja da naredi dober rezultat. Ne? Tak, nismo imeli nekega denarja velikega, da bi lahko po tej plati konkurirali njim, ampak smo delali, veliko delali, zbirali igralke in najdli tisto pravo kombinacijo, da nam je to uspelo. Je pa res, da v slovenskem ženskem rokometu je malo sredin, ki imajo neka finančna sredstva, da lahko sploh razmišljajo, da bi lahko napadli Krim. In zdaj torej novo okolje, vračate se v Žalec, s kakšnimi ambicijami boste šli v to prvo sezono? Ja, dogovor je nekako, da v parih letih naredimo v Žalcu z dobro ekipo, da bo konkurirala vsem ostalim, da se nekako prebije nazaj v vrh slovenskega ženskega rokometa, kjer je Žalc že bil včasih. To je tista naloga ali pa dogovor med upravo in mano. Odzadi v delu z mlajših selekcijami je odlično. Dobro delo so že sedaj v samem vrhu slovenskega rokometa. Tako da jaz mislim z dobrim delom pa z tem pomladkom, ki odzadi prihaja, bi lahko v prihodnjih letih krojil vrh slovenskega rokometa. Ravno to sem želel vprašati. Seveda, dobro se ve, da se dobro dela v mlajših selekcijah v Žalcu. Ne nazadnje tudi ogromen opis je in moč je bilo slišati, da težko sploh zdaj otrok še pride zraven, kajti tako veliko jih je, ki trenirajo. Ja, res je ogromno, ogromno je teh punc, ki prihaja na rokomet. Tudi dobra organizacija, veliko podarka so v prejšnjih letih dal na delo z mladimi in to se jim zdaj tudi obrestuje in zdaj tudi posledično pač nekako je prišlo do tega, da bi naredili tudi korak v članski ekipi, da bi se približali vrhu. No in te selekcije mlajše so lahko nekako potem odskočna deska proti članskemu moštvu, a ne? Če dobro delaš v mlajših selekcijah, zagotovo jih bo nekaj potrkalo tudi na članska vrata. Ja, sigurno je prioriteta kluba je, da v članski ekipi igra čim več domačih igralk. Tukaj je že v mladinski reprezentanci, mislim, da so tri v kadetski, tri, štiri, tako da potencial je in jaz mislim, da v prihodnosti bo članska ekipa Žalca res konkurenčna vsem. Je kakšna igralka skupaj z vami iz Zagorja odšla v Žalec? Ja, z mano je odšla Pija Hren, v klubu so se dogovorili z njo, tako da je Pija Hren sedaj v Žalcu in prva ali druga ukrepitev. No. Tudi vratarko iz Celja ste dobili Klaro Hrovatič, torej nekako se že oblikuje ekipa. Ja, pač nastala je težava, Edita Amon je poškodovana, ima težave z kolenom in potrebno je bilo poiskati nekako zamenjavo za njo in našli smo neko opcijo ali pa rešitev najbližje. Najbližja je bila Klara Hrovatič, ki jo jaz dobro poznam, ker smo tudi sodelovala v mladinski reprezentanci, kadetski in mladinski reprezentanci Slovenije, tako da mislim, da bo ona dobro zapolnila to vrzel po odhodu Edite Amon. Verjetno imate v glavi kakšno ekipo, saj si želite v novi tej prvi sezoni, bo še kakšen prihod, kaj bo s temi dekleti, ki so igrali v prejšnji sezoni? Ja, ekipa še ni zaključena, do prvenstva ali pa do začetka
pripravili, pa še nekako vmes bomo še iskali kako igralko, predvsem eno najverjetneje krožno napadalko. Okus te ekipe v Žalcu, te domače v glavni ostajajo, drugo bi pa ne bilo to, kar za prvo leto, kar nekako smo se začrtali. Vaša osebna želja v tej prvi sezoni, kje bi si želeli ekipo že zdaj, kakšen korak naprej? No, predvsem si želim, da bi punce sprejele moje vizijo, moje delo in da z tem naredimo korak naprej. Tako sem že prej omenil, do zdaj so vsi treneri, ki so bili v Žalcu, upravili dobro delo, nekako pripeljali te igralke na višji nivo. To si želim tudi jaz in da v tej sezoni naredimo korak naprej in da poskušamo se približati nekako tem prvim štirim ekipom v Sloveniji. In da verjetno tudi to prepoznajo vsi gledalci, da bodo tekme dobro obiskane, kar se je v Žalcu že kazalo kot pozitivno. Ja, jaz upam, da bo z tem dobrim delom, z dobrim rezultati, da bo dvorana se še polnila in da bomo vsi na koncu veseli, zadovoljni, da se v Žalcu stvari pomikajo še na višji nivo, kot so bile sedaj. In vi bi verjetno bili v tem trenutku veseli kakšnega dneva, ki bi bil prost, ampak v polnem ritmu ste. Kaj se dogaja v tem trenutku, kje ste? Ja, nekega velikega počitka za me ni. Z mladinsko reprezentanco smo na pripravah, ker pač jutri odpotujemo na svetovno prvenstvo na Madžarsko, v Debrecen. Tako da nekega dopusta letos nekega ni bilo, ampak nič za to. To je moje delo in rad delam to, tako da ni problem. Kaj kmalo bodo potem seveda začele tudi trenirati vaše rokometašice v Žalcu? Kdaj se lahko to približno zgodi, kdaj bo? Ja, mi smo že naredili plan za pripravljalno obdobje, tako da 30.7. začnemo z treningi, ki bojo najverjetneje v večjem delu v Žalcu. Seveda sledijo trening tekme, prijateljske tekme, tako da do 22. septembra, ko se začne prvenstvo. Si boste ogledali, kaj je evropsko prvenstvo za mladince v Celju? Ja, vsekakor si bomo ogledal, mislim, da kdaj 19. se začne. Sigurno to je par korakov stran in bom stalen gost naših fantov na teh tekmah. Iz leta v leto torej Slovenija gostitelj številnih tekmovanj v zadnjih dveh rokometnih, torej korake naprej se delajo, v rokometu se dobro dela, ko bi le sponzori še imeli tist pravi posluh? Ja, vsekakor odlične poteze Rokometne zveze Slovenije in tudi teh v Celju, ki so organizatorji poleg Rokometne zveze, da so se podstopili takih tekmovanj in to je sam plus za moški in ženski rokomet, da še bolj se spodbudi in da se vidi, da se mogoče iz tega izvleče, da pride kakšen sponzor v ženski ali pa moški rokomet. Točno tako, Bojan Voglar, hvala za obisk, vse dobro v reprezentanci, potem pa še na klubskem področju. Najlepša hvala. Tako, s tem pa tudi zaključujemo z nocojšnjo oddajo. Hvala, ker ste bili z nami. Ja, zadnja oddaja pred poletjem. Znova se bomo videli v mesecu septembru. Do takrat pa vse dobro, lepe počitnice in se vidimo.